Da pogledam, kdaj sem dal na zadnje video, gor ne. Videos? Eno leto nazaj? What? In dobrodošli v novem videu. Danes bomo igrali Hardcore Minecraft. To je že nekaj, kar sem se odločil za to kar nekaj časa nazaj. In pač sem rekel, jaz to zmorem in to bom se vejo naredil, ne. Tako da ja, najprej sem za začetek naredil nekaj osnovnih stvari, kot so pač lesene, pač kramp in tako dalje. Spavnil sem se ful blizu enega villagea oziroma v village in sem pač lootil najprej blacksmitha, kjer sem pač tudi našel nekaj boljših stvari že za začetek. Poleg tega villagea bil še en village, ja, in potem sem tudi ta drugi village lootil, ne. Hrano nabral nekaj pač osnovnih stvari, se pravi kruh, krompir in tako dalje. Potem sem se odločil, da bom začel z majnanjem, zaradi tega, ker sem hotel, da čim prej začnem z nekimi gradnjami. Ne sprašujte, kaj so ti creeperi, ampak bili so všeč in zato sem jih dal v game. Pač, ne vem tega pisati. Ok, se pravi, majnal sem in majnal. In še več majno. In pač ja, majno sem fejst dosti v glavnem. Še majno. Še majno se veja in se pravi pol na koncu vse skup skuro in da sem si naredil neki železni oklep, ne. Tak da ja, pač pol sem bil full iron armor. Tu pa sem se v bistvu lotil prve stvari, ne, in to je bil neke vrste taki preprosti villager breeder, ne. Tu noc sem zaprl par villagerov, ki se med sabo pač hranijo in potem nastanejo mali villageri, ne, in s katerimi pač lahko delam naslednje pač villager farme, kot so iron farma in tako dalje, ne. Pri tem sem porabil kar dosti časa, saj so tudi villageri kar naporni, ne, in jih je ful težko spraviti mod v to lukjo, ne. Zaradi tega, ker prvo sem iskal prave, ker jih bojo šli not, drugo kot drugo, v čovnih je bilo tako do težko dobiti, ne. Ampak le na konci mi je uspelo jih not dobiti, da sem jih spravil v to luknjo, ne, vse skup in pač potem sem z te luknje dejansko pol nekaj naredil, ne. Ja, potem ko sem polovil te villagerje, ne, sem naredil eno tako luknjo spodi pod temi ulovljenimi villagerji, ne. V pač kajri luknji bom naredil zdaj tako sobo, v kateri bo oni imeli vse not, ne. In pač ja, pol sem naletel spet na enega creeperja. Ne, sprašujte prosim, kaj je ta creeper, ampak... Ja. Glavne, pol sem tudi našel enega pesa, ki sem ga hotel domačiti z dvema kostmej, ampak mi ni uspelo, zato sem mu pokazal sve. In pol sem že imel končano to sobo za villagerje, se pravi villager breeder. Tu imajo farmo, tako dva kmeta se pravi, in pol tukaj oni spijo in pač delajo, kar pač delajo, ne. Bom dal eno demonstracijo, to je bilo posneto v nočnih izmenah, seveda villager breederja, ne. Ja. Pol pa sem šel spet dalje majnat, kjer sem našel ta Deep Dark in sem si mislil, o ne, tu ne grem, ne, no, ni šanse, se pravi, sem gledal tako strani, kaj je sploh tam dole in ne, in si na veliko napisal, ni šans, da grem tu not, ne. In sem si označil pač, da ne bi slučajno kdaj šel po pomoti sem not, ne. Tak da, glej, ziher. Potem sem našel še en spawner in sem bil celi veseli, zato ker sem našel spawner. Pač loot je bil kar ok in sem si dal pač na koordinate, mogoče naredil farmo kdaj z tega. Poleg tega pa še bil en spawner, ki sem bil tudi veseli njega in pač malo boljši loot je bil, ne, sicer dober za začetek, name tag bo prišel prav, ampak ja. Potem sem našel tudi prve diamante in z teh diamantov sem se pol naredil diamantni kramp, da sem lahko pač lažje kopal in dalje pač pol iskal diamant in tak dalje. In pol tu, ne, Asian City, big no. Na poti domov pa sem pol našel še enega konja, ne, ki sem ga domačil in zdaj pač moj. Zdaj pa imam eno težavo, ne. Včeraj sem začel delati na iron farmi. In je problem v tem, da se ti iron golemi ne spavnajo tu not, ampak se spavnajo tak vse pa so to krok, ne.
njega, dva down, to tam pa tu pusto, samo za tem, da oni varujejo to moj village. Narejal sem si tuji tako mini enchanting arena, oziroma area, in pač tu bom si enchantal vse stvari. Moram še dodati več knjig, ampak je problem v tem, da ni krav in bi mogel narediti eno farmo za usnje, da bom lahko imel več knjig, ne? Ampak se mi ne zdi, da bi zdaj bilo to nekaj tako hudo potrebno, zaradi tega, ker pač na dolgi rok pač enkrat narediš te knjige in to je to, ne. Tako da se mi ne splača glih delati farme za to, ampak pač bi bilo najbolje, da gremo samo farmat to in je to to, ne. Zdaj pa, enchantil sem si že vse pač diamond stvari, edino armorja še nisem, tako da to je naslednja stvar, ki si bom enchantil, ne. A ja, tu ne, tu pa imam tako... Tako iz tistega, kaj ste prej videli video, kaj sem zgradil, se pripeljal villageri sem in pač od tu dalje ga z čovnom pripeljem notri v iron farmo, se pravi, tu pride not zombi. Pa tu prije zombi not, tu pa so villageri not, samo tu še mi falijo trije, tu mi fali še dva, tu pa sta že trije not, zato sem dol zaprne in tu še en zombi not, tak da. Tako da ja, v bistvu, zdaj toto iron farmo bom nadaljeval v naslednjem videu, nekaj stvari tudi dam na streamu, tako da prosim pač pogledajte si streame, lahko gledate iz danes zdaj, lahko jih gledate sproti, streamam ob 6 ponavadi, se pravi ponedeljek, torek, sredo ne, četrtek, petek. Hvala za ogled tega kratkega hardcore videa, če vam je bil všeč, stisnite like, pa se vidimo.